Dragi mladi, ko vas gledam tako, se spomnim, da takrat, ko se je začela vojna, sem bila jaz stara toliko, kot ste vi zdaj. Ponosni bodite, da ste Slovenci, kajti tako majhen narod, ki se je obdržal skozi tisočletja, je narod, ki ima v sebi izredne dragocenosti. Dana se je rodila leta 1922 staršema, zavednima Slovencema, ki sta se pred fašizmom umaknila v Ljubljano. Ko so Italijani aprila leta 1941 ukorakali v Ljubljano, je bil to šok za celo družino Klanjšček. Dana se je povezala z mladinsko organizacijo Osvobodilne fronte. Po Ljubljani so trosili listke s protifašistično vsebino, po zidovih pisali živela Osvobodilna fronta dol s fašizmom. Aretirali so jo zaradi fotografije bazoviških žrtev fašizma in enega izvoda slovenskega poročevalca. Obsodili so jo na 10 let zapora, Benetke, Padova, Peruča. Kazen je skrajšala kapitulacija Italije. Zvečer je Dana prišla domov v Ljubljano, zjutraj pa so jo ponovno aretirali. Tokrat Nemci. Hud mraz je bil 27. decembra leta 1943, ko so jo skupaj z drugimi naložili na živilske vagone in odpeljali. Niso rekli kam. 5 dni so se vozili, potem pa hodili po kamniti poti. Vojna je nekaj groznega. Takrat se razvijajo najbolj grde lastnosti človeka, pridejo na dan. Takrat se človek pokaže, ali je človek. Taboriščno zgodbo je Dana dolgo skrivala zase, potem pa ji je pokazala zobe. Po vojni je s tovarišicami najprej obiskala zapor v Perugi, leta 1967 pa Ravensbrück. Dobro se je držala, se dokler ni stopila na te iste okrogle kamne na cesti, ki peljejo v taborišče. In jaz bi želela mladim samo to, da ne bi nikdar več vojne bilo. Težko je živeti s tistimi težkimi spomini. Lepi spomini pa so na naše tovarištvo. Svoboda! Strašna je tvoja cena. Je že kdaj kdo izmeril kri, ki je zate potočena od pamtiveka do današnjih dni?